Tokrat v občinskem informatorju. V novem domu starostnikov v Hočah potekajo zaključna dela. V petek se začenjajo vuzeniški dnevi. V študentskih domovih razpis za proste sobe v polnem teku. Urejena cvetlična korita in nekaj gred v selnici so delo domačega turističnega društva. V Mariboru uradno odprli pametno igrišče Gorana Dragića. Vino Toč Pliberšek turiste privabi z domačnostjo. 140-letnica uspešnega podjetja v Lorencu na Pohorju. Osrednja slovesnost ob prazniku mestne občine Ptuj. Lepo pozdravljeni. Gradbena dela doma za starostnike v Hočah so skoraj pri koncu. Razprostira se v dveh nadstropjih, imel bo tudi oddelek za demenco. Na voljo bo 150 postelj, zaposlenih pa bo okoli 70 ljudi. Kapacitete v domovih za starejše so že dlje časa velika težava. Zato je izgradnja doma za starostnike v občini Hoče-Slivnica velikega pomena. Investicija, težko kar 11 milijonov evrov, je tik pred koncem. Dela dejansko grejo naprej. Objekt dobiva zaključno podobo, tako da upajmo, da bo šlo do kraja vse tako, kot mora, da se zgodi ta zadeva, s katero mislim, da sem se začel prvi dokument pisni, je bil 7. decembra 2014 in po 6 letih bo projekt realiziran. V teku je tudi izgradnja dela kanalizacije, ki je v kohezijskem projektu. Sicer same odločbe še nimamo, imamo pa pisno dovoljenje Ministrstva za okolje in prostor, da ta del naredimo pred odločbo in poračunamo kasneje. Ko bo kanalizacija izgrajena, sledi izgradnja vodovoda. Na koncu bo izgrajeno tudi telekomunikacijsko omrežje in novi vod za mladinski dom. Torej, da bo to območje, ne samo dom za starostnike, v nadaljevanju tudi druge investicije, ki sledijo, priključen na vodo iz sistema Mariborskega vodovoda, da ne obremenjujemo naših virov, ker včasih se že kaže pomanjkanje. In po uporabnem dovoljenju sledijo še druge zadeve, ki jih ima koncesionar ministrstvo. Predvidoma v novembru pa bi začeli sprejemati uporabnike. Uporabniki se bodo lahko družili skupaj na notranjem atrijskem delu. 150 postelj, večinoma enoposteljnih, v domu bo tudi dementni oddelek in neke pritične dejavnosti v pritličju. Zdaj same terase so mišljene kot skupne znotraj na atrijskem delu. Za delo bodo potrebovali okoli 70 ljudi različnih profilov, vse od negovalcev pa do kuharjev. Pri sprejemu v dom bodo imeli prednost stanovalci občine Hoče-Slivnica. V petek se začenjajo 27. vuzeniški dnevi, ki bodo trajali vse do občinskega praznika, ki je 15. avgusta. Tudi letos bo njihova organizacija zaradi obsežnosti zahtevna, zdaj pa še posebej, ker se bodo morali prilagoditi vsem preventivnim ukrepom. Vsebinsko pa bodo še vedno zelo bogati in raznoliki. Po enoletnem zatišju vseh prireditev so pred vrati vuzeniški dnevi skupaj z občinskim praznikom. Res je potrebno pohvaliti ožji organizacijski odbor, predvsem pa sta številna društva, organizacije, ki snujejo in pomagajo pripraviti tako tradicionalne vuzeniške dneve, da je za vsakega nekaj in tudi za vas se bo letos našlo. In prav takšen je tudi dolgoletni slogan. Poleg seveda verskih, kulturnih, zabavnih, športnih, prireditev sejemskih, če kdo želi, potem najde v Zenici v tedenskem dogajanju nekaj zase. Tisti, ki tega ne najde, noče sodelovati pri takšnih prireditvah. Po tradiciji pa se bodo zvrstili tudi izpostavljeni dogodki. Osnovna zadeva je slavnostna seja, ki je pač del praznovanja in celi vuzeniški dnevi so pač okrog praznovanja občine Vuzenica kot rojstnega dneva. Na Primožu dan domoljublja je zadeva, katero vedno izpostavljam, ker želim, da bi čim več ljudi prišlo, da bi predvsem mladi prišli, da ugotovijo, da domoljublje ni samo gledanje košarke pa navijanje za košarku, ampak da je to del življenja in da takrat, ko bo domoljublje postalo normalni, samoumevni del življenja, takrat bomo tudi v Sloveniji boljše živeli. Pomemben pa je tudi verski praznik Marijino vnebovzetje. Marijin praznik na kamnu, to je taka tradicija,
bom rekel, mogoče tisočletna, niti ne, ampak dobro, nekaj stoletna. V Vuzenici ponovno ob vuzeniških dnevih povezujejo vsa društva. Težko bi ta naša mala ekipa organizacijskega odbora pripravila tako velike zadeve. Zato smo zelo veseli, da naša društva, organizacije, posamezniki so pripravljeni pokazati svoj del, to se pravi neke svojo dejavnost, se predstaviti, pomagati. In to je tisto, kar dela vuzeniške dneve uspešne in kar seveda privabi množico ljudi k nam. Župan pa je izpostavil, da bodo zaradi morebitnih dodatnih ukrepov še dodatno skrbeli za varnost ljudi. Na prvem mestu je zdravje, zato sem sam kot župan najbolj odgovoren in seveda vedno pozivamo tudi javno objavljeno, pod kakšnim pogojem se bo lahko ljudje udeležili prireditev in jaz upam, da se bomo vsi skupaj tega držali in še kot rekoč Koroška je že po statistiki najbolj precepljena med prebivalci Slovenije kot regija. Jaz upam, da se širjenje tega virusa ne bi nadaljevalo ob kakšni prireditvi tudi v občini Vuzenica za čas našega praznovanja in seveda moramo apelirati na to in se striktno držati. Kot pravi, tudi zato, da bodo ostali vsi zdravi in da bodo lahko pripravili še kakšno prireditev, tudi naslednje vuzeniške dneve. Še dva tedna je v teku razpis za prosta mesta v študentskih domovih Univerze v Mariboru. Preverili smo, kakšno zasedenost pričakujejo in kaj vse imajo na voljo. Podrobnosti pa v prispevku. Bodoči bruci morajo biti pozorni na datum ponedeljek 16. august, če želijo bivati v sobi študentskih domov Univerze v Mariboru. Opisi so še aktualni do 16.8., to je tisti datum, ki se ga je potrebno zapomniti, če se želi se pravi vseliti nekdo v študentske domove Univerze v Mariboru. Direktorica nam zaupa, da so veliko vlog že prejeli in da računajo na to, da bodo kapacitete zapolnjene. Ja, 2663 postelj imamo na 5 lokacijah. Jaz mislim in pravzaprav si nadejamo, da bomo polni tako kot vsako leto. Pravzaprav zdaj moram povedati, da mi že nekaj let, 2 do 3 leta nazaj, beležimo večje povpraševanje. Tako do danes, ko pogledamo, je tudi, bom rekla, zelo primerljivo število prošen kot v preteklih letih, tako da si nadejamo seveda spet, da smo čisto polni. Kljub temu, da so njihovi domovi sodobno urejeni, pa ne stagnirajo in že razmišljajo o investicijah in sanacijah. Smo v zadnji fazi izdelave projektne dokumentacije za dom 1, ki je pravzaprav precej star dom in je si res zasluži obnove, in pa za dependanco ter telovadnico in pa dom podiplomcev se pričakuje v roku 2 let, da bodo obnovljeni. Njihovo študentsko naselje sicer študentu ponuja tudi pester nabor aktivnosti. Ja, gre za to, da pri nas je cena tista, ki je, bom rekla, zelo znosna, za vsak žep, bom rekla. Cene se gibljajo od 73,50 € do 138 €, odvisno, kje pač domujemo. In pa v tej ceni, kar je zelo pomembno, je praktično vse zajeto. Zajeto je pranje posteljnine, se pravi menjava posteljnine na 14 dni, se pravi internet, lahko si nekdo tudi za nekaj malega dodatnega stroška najame garažo. Fitnesi so po vseh naseljih, zunanji fitnes je, telovadnico imamo, druge vadbe tudi so v tej ceni. Študentski domovi so urejeni tudi za družine in gibalno ovirane. Tudi za njih je poskrbljeno, 9 apartmajev imamo za študentske družine, imamo jih tudi kar nekaj, mislim, da ta trenutek 4, in pa 7 apartmajev za invalidne osebe, tako da za vse je poskrbljeno. Letos bodo sprejeli približno 900 novih študentov, kot rečeno, rok za prijavo pa je ponedeljek 16. august. Skrbno urejena cvetlična korita v centru Selnice ob Dravi so plod požrtvovalnega dela prostovoljcev lokalnega društva. Sicer pa društvo že več let ureja tudi park ob Viltoškem dvorcu. Hkrati pa prosijo, da bi občani za lepšo Selnico tudi več storili. Člani in članice ter simpatizerji Selniškega turističnega društva skrbijo za ocvetličenje Selnice, kar je vidno že pri občini in cerkvi, kjer so postavljena korita z zanimivo posaditvijo cvetja. Skrbimo, da je greda v sadovnjaku urejena, nasajena. Greda ob osnovni šoli Selnica ob Dravi
in pa če iz ceste boste pogledali čudovita greda vrtnic, za katero tudi mi skrbimo. Njihovo delo pa je prostovoljno. Smo pa veseli, če nas kdo kje pohvali, pa nam pritrdi, da smo te pridni, no, da tak rečem. No. Veliko jim pomeni, da je njihove cvetlične aranžmaje pohvalil celo Izidor Golob. Dejansko gospod Izidor Golob nas spremlja, nam je tudi dal nekaj roše za naviltežo in ko on pohvali naše delo, pa reče čudovita zasaditev, kar zrastemo. No. Sicer pa še vedno urejajo tudi park pri dvorcu Viltuš. Ja, mi še imamo pogodbo zopet za 2 leti, do konec leta 2022. Upamo, da se bo med tem časom tudi za dvorcem pričelo kaj dogajati. A ob vsem cvetju, za katerega skrbijo, Frešerjeva opozarja, da bi bila selnica lahko boljše urejena. Sploh ljudje bi lahko bili bolj ozaveščeni. Je tisti navdih še kar ostal, da nam pač ni vse eno, kako tudi naš kraj izgleda. Po drugi strani nas pa jezi vandalizem in pa metanje odpadkov, kjerkoli si pač kdo zamisli, ali tudi cigaretni ogorki so moteči, pa seveda žvečilni gumi. To so take malenkosti, ne? In malenkosti pač potem tvorijo neko celoto. In del te celote so na koncu koncev rože, cvetlice, grmovnice in drevesa, za katere društvo skrbi in poziva, da še drugi naredijo kaj lepega za svoj kraj. Minule dni je Goran Dragić skupaj z mariborskim županom Sašo Arsenovićem in legendo slovenske in nekdanje jugoslovanske košarke Ivom Danevom odprl novo igrišče na Taboru, ki so ga uredili v sodelovanju z njegovo fundacijo. Gre za prvo pametno igrišče v vzhodni Sloveniji, saj se bo gibanje prepletalo s poučnimi vsebinami. Največja posebnost igrišča so informacijske table s prikazanimi osnovnimi in naprednimi košarkaškimi vajami, ki jih je zasnoval velik slovenski košarkaški zvezdnik. V glavnem, kot vidite, tu so številke, pa tudi te črtne kode so v tem portalu pred vhodom in ko se skenira s telefonom, se pridobi tudi te razne vaje, ki jih je posnel sam Goran Dragić, tako da mladi lahko pol trenirajo kot Goran Dragić. Da je košarkaško igrišče pomembna pridobitev, se je strinjal tudi kapetan NK Maribora. Zelo pomembno za mi, ki smo tu v Mariboru, Mariborčan smo in je zelo pomembno, da pokažemo, da Maribor ima rad šport, ne samo pri nogometu, tudi imamo dobro košarkaše in odbojkaše. Naložba je vredna dobrih 130 tisoč evrov, od tega je mestna občina iz proračuna zagotovila nekaj več kot 90 tisoč evrov, ostalo pa je dodal Dragićev sklad in fundacija za šport. Prvo pametno igrišče Gorana Dragića v vzhodnem delu Slovenije ocenjujemo kot zelo pozitivno pridobitev za mesto in širšo okolico, predvsem z namenom poučnosti, športa, rekreacije in pa predvsem, da mlade zvabimo ven iz kavčev od računalnikov, elektronskih naprav in da se ukvarjajo z športom in pa rekreirajo. Kako pa se na košarkaškem igrišču znajde Jan Drozg? Po moje se dobro, ampak ne tako dobro, koliko na hokejskih igriščih, ampak je eno od aktivnosti tudi košarka po leti moja. A se vam zdi, da igrišč na splošno športnih v Mariboru manjka in da je to pomembna pridobitev? Ja, po mojem mnenju je to zelo pomembno, pa tudi malo jih manjka. No. Tudi pa, kjer igrišča so, pa niso tisto v bistvu popolno urejena. Ne. Tako hvala Bogu, da smo končno neko pametno igrišče v bistvu dobili. Pa čupamo, da tudi čim več mladih zdaj bilo na igrišču, pa da se malo bolj začelo razvijati. Ja. Tudi vi, ko boste v Mariboru, se bo takrat oglasili sem za rekreacijo. Ja, vsekakor. Na svet NBA košarkarja vsem Mariborčanom pa je? Ne grejo na te aplikacije in potem nekako izpilje svoje košarkarske znanje. No. Goran Dragić je z legendo slovenske košarke prerezal trako v otvoritvi v Mariboru. V uradnem odprtju je pokazal, kako se zadane koš tudi sam Goran Dragić, ki je dodal, da je vesel, da so speljali projekt in postavili drugo pametno igrišče v Sloveniji. Saj se zavedajo, da je med mladimi vse več tehnologije, zato so projekt skušali zapakirati v tej smeri. Na domačiji Plibešek Svečini za vsakega gosta poskrbijo s posebno skrbjo. V okolici njihove kmetije je vse urejeno smiselno in z lesenimi dodatki. V notranjosti pa zadiši po njihovih narezkih in odličnem vinu. Podrobnosti pa v prispevku.
V centru Svečine vas pričaka Vinotoč Plibešek. Domača psička od parkirišča pokaže pot do hiše. Smo nekako vinogradniška kmetija s podarkom vedno bolj na turizmu. Pridelujemo bela sveža vina, tekočega letnika. Pridelamo ga toliko, koliko ga zaenkrat če prodamo, hvala Bogu. O polni mizi dobrot nam kaj hitro postane jasno, zakaj slovijo po svojih narezkih. Ker naša tradicija je nekako približno 15 let. Ti naši narezki so, jaz pravim, takšni, da se najejo tudi tisti, ki najejo mesa. Za vsakega nekaj. Trudimo se biti tradicionalni in pa lokalni. Kar predelamo ali predelamo doma, to nekako ponudimo na mizo. Prisegajo na tradicijo in domačnost. Vse je urejeno z lesenimi detajli. Nekako nam je to blizu vsem v družini. Pač damo kaki stari stvari novo zgodbo. Za goste so odprti za vikende, v času korona krize pa niso počivali. Tudi moji otroci, imam dva sina in moža, so se tu našli. Eden tudi končal turistično šolo, drugi pa se nekako podaja zdaj v kmetijske vode, tako da gre študirati agronomijo. Dolgoročni plani so na posestvu urediti tudi namestitvene kapacitete. Smo pa zato recimo v času korone, ko mogoče človek reka, nimaš toliko ljudi, nimaš gostov, smo pa razvili kako novo zgodbo, tako se recimo razvila pri nas zgodba pliva slive, kot cepiva za korona, smo mi rekli, klasično štajersko slivo, ko smo začeli proizvajati, tako da upamo, da bo, ko bojo lepši časi, tudi to. Tu je marsikaj zavideti, v njihove konce prihajajo tako domači gostje kot tujci. Ja, v Svečini je marsikaj zavideti, jaz pravim, če hočeš v Svečini lahko tudi teden dni, pa imaš kaj za počet. Od tradicionalnega seveda srca med vinogradi, Plačkega stolpa, vinogradniškega muzeja, gradu, v katerem so razstave, zelo zanimive razstave in pa seveda vino. Ko hodiš med temi vinogradi, jaz mislim, da ni problem se kjerkoli dobiti kozarček dobrega svečinskega vina. Kaj pa nabor vin, ki jih ponujajo? Renski, Sauvignon, Chardonnay. Iz teh vin potem tudi naredimo eno zvrst, kjer kot litrco. To je naš špricer, po katerem smo kar poznani, no, tudi izven Svečine. Drugače pa je tudi glede na to, da so otroci prevzemajo nekako, imajo svoje želje in nastaje eno čisto tako malo težje, malo bolj zahtevno vino v lesenih sodih. Ta bo na voljo, če bo vse po sreči prihodnje leto. Pri njih boste lahko tudi unovčili letošnje turistične bone. Če iščete za obisk destinacijo v miru in naravi, je torej Svečina odličen naslov za vas. Tovarna Kos in Srpov v Lovrencu na Pohorju beleži 140-letnico delovanja in 30 let hčerinskega podjetja Bukev. Čeprav se za tovarno težka obdobja, se je obdržala in novi lastniki optimistično nadaljujejo svojo pot. Kose še vedno izdelujejo po klasičnem postopku, a zanimanje je vedno več za sekere. Obiskali smo tovarno Kos in Srpov v Lovrencu na Pohorju. Ta letos praznuje 140. obletnico. Beležijo tudi 30 let hčerinskega podjetja Bukev, kjer so zaposleni invalidi. 140 let je res ena dolga doba, čeprav mi nismo začeli, pa tudi smo lastniki šele zadnjih 6 let. Ampak res, to je neka tradicija, ki je pač zapisano v zgodovini. V tovarni Kos je zaposlenih 53 delavcev, tam, kjer proizvajamo kose, srpe, sekire, krampe, lopate. V Bukvi pa 41, tako da nas je trenutno 84 zaposlenih na tej lokaciji. Na tem mestu prizna, da je moška delovna sila vse težje dosegljiva, zato se za lažje delo obračajo na ženske. Ena izmed njih, nekoč zaposlena v tem podjetju, je z nami delila svoje občutke. Jaz sem bila z vsem dušo v tovarni, delala z vsem veseljem. Ni mi bilo, ko je bilo treba nadure delati. Jaz sem vsako nadvoro sprejela, sem da mi je rekel, ker sem rabila denar, ker sem imela otroke,
za šolo, pa nisem imela denarja. Pa sem zato z srcem hodila delati, tam sem vedela, da je denar, doma sem pa glih tak naredila, če ne po dnevi, pa po noči. Vsak praznik smo bili nekako nagrajeni. Zelo lepo. Meni je bilo zelo lepo. Kose, letno jih naredijo več kot 60 tisoč, se tukaj še vedno izdelujejo po klasičnem postopku. Poleg tega izdelujejo še številne druge izdelke, ki jih prodajo na domačem in tujem trgu. Predvsej popraševanja je po sekirah. So različni tipi, razne teže, tako da je, mislim, da je okrog 25 različnih tipov samo osnovnih sekir, ki jih proizvajamo. Poleg sekir je proizvodnja še vedno naravnana tudi na lopate, to razne prekopne lopate, predvsem za Benelux države, Nemčijo, Avstrijo in pa seveda tudi različni odkovki za industrijo, avtomobilsko industrijo, predvsem za motorje. Tovarna nudi zaposlitev večjim občanov Lorenca. Malce preoblikovana, deluje še od časa Fužin in smo res veseli, da je temu tako, je tudi ena večjih zaposlovalk v kraju in iz, bi rekel, te tradicije kovaštva izhaja tudi marsikateri rokodelec v Lovrencu, ki še zna z železom kaj narediti, tako da je res tisti center kovaškega znanja in smo res veseli in zadovoljni, da se še ohranja, da deluje in da reže kruh Lovrenčanom. Trenutni lastnik nas je popeljal v zgodovino. Med prvo svetovno vojno, na primer, so bili tu ruski ujetniki, ki so pomagali vzdrževati proizvodnjo. Med drugo svetovno vojno se je tu zaustavo proizvodnja tam v letih 44, ker so delavci demontirali stroje, tako da ni se moglo proizvajati za Nemčijo in leta 45 se je zopet se je spostavila proizvodnja. Leta 80 se je tvarna Kos priključila takratnemu Gorenje Muta. Pri razpadu Jugoslavije se začeli veliki problemi in takrat je moral lojiti podjetje pod sklad Republike Slovenije za razvoj. 99-2000 podjetje od sklada odkupil gospod Štruc Adolf iz Nemčije, ki pa ga je potem leta 2015 prodal nama z sinom. Lastnika si želita nadaljevati s tradicijo, ker pa je kadra vse manj, se bodo dolgoročno usmerili predvsem v proizvodno sekir, kjer beležijo rast popraševanja. Minuli petek je bilo na Ptujski tržnici slavnostno. Tam se je namreč odvila osrednja slovesnost o prazniku mestne občine Ptuj. Slavnostna govorka je bila županja, podelili pa so tudi priznanja zaslužnim. Na osrednji slovesnosti na mestni tržnici je slavnostna govorka županja Nuška Gajšek poudarila, da obdobje, ki je za nami, ostaja preizkušnja, ki ji ni enake. Take v moderni dobi ne pomnimo. Je preizkušnja vrednot, je preizkušnja potrpljenja, je preizkušnja razumevanja in je preizkus solidarnosti, preizkus povezanosti družbe. Znanstveno raziskovalno središče Bistra Ptuj je prejelo zlato plaketo mestne občine Ptuj. Časnega občana pa smo povprašali, kako se je počutil ob tem, ko je izvedel za nominacijo. Bom čisto iskren, sem se vprašal, ali se jaz res to zaslužim. Ampak glede na to, koliko let delam na področju varnosti cestnega prometa in prometne preventive, koliko znanja je tukaj, ker konec koncev v moji karieri sem bil v službi 35 let in notranja delitev je bila prioriteta meni prometna varnost. Bil sem na veliko prometnih nesreča z najtežjimi posledicami, ker smo imeli pač takšna interna navodila. Na slovesnosti so tudi podelili priznanje za ohranjanje tradicije življenja na vasi in arhitekturne dediščine v letu 2021 v mestni občini Ptuj in sicer kmetiji Kekec. Bilo je kar pestro, trebalo je delati, ampak je šlo. Mislim, dočas je oče bil, on je bil prav mlinar, on je imel obrt, on je imel vse, ne. In te, on se je pečal s tem, kaj je, ne. Mama, pa mi otroci, mi, pač jaz, pa dve sestri, te pa smo pač mi delali na kmetiji, ne. Pol pa je ostalo tak, da sem jaz na kmetiji ostal. Priznanje za najkmetijo v letu 2021 v mestni občini Ptuj pa so podelili kmetiji Klemenčič. V kulturnem programu so nastopili flavtistka Ana Marija Lajh, na klavirju jo je spremljala Metka Žižek. Praznovanje pa je s koncertom zaključil moški pevski zbor Grajena.
Toliko za nocoj oddaje občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. V petek se začenja pestro dogajanje na vuzeniških dnevih, prav tako se ta vikend začenjajo 28. jesenjikovi dnevi v Lovrencu na Pohorju. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.